Zavarovalnica Sava v Celju odprla nov prodajno-škodni center. Za dolgotrajno oskrbo krajanov širše celjske regije 2,5 milijona evrov. V Štorah nova igrala na 7 otroških igriščih. Rokometaši Celja Pivovarne Laško kljub velikim težavam s poškodbami do zmage v Kopru. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Zavarovalnica Sava je v Celju odprla nov prodajno-škodni center. Nahaja se na Ipavčevi ulici na območju nekdanjega Avta Celje. Zavarovalnica Sava ima na slovenskem trgu drugi največji tržni delež, trenutno pa ima okrog 600 tisoč zavarovancev. Zavarovalnica Sava je nastala z združitvijo 4 zavarovalnic pred približno 2 letoma. To minulo obdobje je bilo neverjetno težko, bilo je stresno, bilo je naporno. Sava je nastala iz 4 zavarovalnic v 2 državah, v 2 regulativah, zakonodajah, 2 valutah, veliko različne kulture. In danes, po 2 letih, lahko trdim, da smo izredno ponosni in veseli, kako dobro nam je ta projekt uspel. Trdim, da smo v teh 2 letih zrasli, postali močnejši, postali bolj prepoznavni. Nenazadnje poslujemo zelo dobro in mislim, da smo v teh 2 letih izpolnili vse pričakovanja, marsikatere tudi presegli. Potem, ko je Sava v lanskem letu odprla svoj prodajno-škodni center v Mariboru, so se včeraj razveselili odprtja novega, modernega centra tudi v Celju. Na 790 kvadratnih metrih je 23 novih pisarn, v katerih dela 40 zaposlenih. Moram reči, da sem na to novo pridobitev zelo ponosen. Enako lahko rečem tudi za svoje sodelavce, ki so s tem dobili zelo prijazne in moderne poslovne prostore, pisarne in s tem še večjo motivacijo za delo, kar je vsekakor ključ do še boljših rezultatov, večjega uspeha, ki ga že v parih letih, moram reči, da zelo presegamo in smo na dobri poti, da v Celju še povečamo obseg zavarovanj oziroma zavarovancev, ki bo bodoči zavarovanci zavarovalnice Sava. V bistvu za samo Celje, pa kot je že župan gospod Bojan Šrot povedal, je tudi ena nova pridobitev, kajti Avto Celje kot tako je v tem zadnjem času dosti samevalo, zdaj pa je ta prodajno-škodni center sigurno postavil neke temelje za nadaljni razvoj tega dela Celja. In moram reči, tudi iz tega vidika mi je kot Celjano to zelo všeč. Danes je pomemben dan za celo zavarovalnico Sava, namreč take pridobitve so naša želja, naš cilj. Tudi prihodnje bomo temeljili k temu, da bodo naši prostori kulturni, reprezentativni. Seveda pa je to daleč največja pridobitev za našo poslovno enoto Celje, če želite, za to regijo, ki dela res zelo dobro, dela odlično. Tudi ona rase nekaj procentov letno. Tukaj imamo z vsemi zastopniki skoraj 100 zaposlenih. Predvsem pa moram priznati, da bodo prav ti prostori še dodatno povečali in zadovoljstvo tako zaposlenih kot naših partnerjev. Nenazadnje to je naš cilj in sem prepričan, da bo tudi ta naša nova pridobitev pripomogla k izboljšanju poslovnih ciljev, predvsem pa zadovoljstva in vzdušja zaposlenih in naših partnerjev. Zavarovalnica Sava ima trenutno v Sloveniji 23% tržni delež. Zaupa ji 600 tisoč zavarovancev, na letni ravni pa v zadnjih letih beležijo približno 10% rast. Podobne številke v zadnjih 3 letih, odkar je vodenje celjske območne enote prevzel Jurij Godec, beležijo tudi v celjski regiji. Plane iz leta v leto presegamo, smo v konstantni rasti, števila zavarovanj kot dvigovane tudi povprečne premije, kar je seveda dobro za samo zavarovalnico in smo na ta način zelo zadovoljni. Je pa res, da v bistvu bomo vse naredili, da v tem segmentu postanemo še večji. Zavedamo se sigurno, da smo na trgu druga zavarovalnica, še vedno 3 glav v Sloveniji z največjim tržnim deležem, ampak na segmentu zasebnega sektorja osebnih vozil, kar je dejansko največji delež oziroma segment v strukturi zavarovaln vseh večjih zavarovalnic v Sloveniji,
smo za Triglavom, bom rekel, že zelo blizu v primerjavi tega segmenta, kar nas vsekakor veseli in mi smo trudili, da iz leta v leto tržni delež povečujemo. V prihodnosti želi Zavarovalnica Sava svoj tržni delež še povečati. Naš cilj na prvem mestu je definitivno postati najboljša zavarovalnica v smislu storitve, v smislu odnosa do naših klientov in do naših strank. Imamo pa ogromno projektov. Nenazadnje želimo postati moderna, digitalizirana zavarovalnica, želimo se brezpapirno poslovanje, želimo imeti odlične odnose z partnerji in želimo, da naš brand, to je Sava, ki je sorazmerno mlad, postane simbol in pravzaprav imidž odličnosti zavarovalništva. Včerajšnje otvoritve na območju nekdanjega Avta Celje se je udeležil tudi župan mestne občine Celje Bojan Šrot. V kulturnem programu pa je nastopila glasbena skupina Jazz 2. Zdravstveni dom Celje je skupaj z domom Svetega Jožefa Celje, Centrom za socialno delo Celje in javnim zavodom Socio vodilni v pilotnem projektu, v katerem bodo v naslednjih 2 letih vzpostavili sistemsko zagotavljanje dolgotrajne oskrbe krajanom širše celjske regije. Potrebna finančna sredstva v višini 2,5 milijona evrov so pridobili iz Evropskega socialnega sklada Ministrstva za zdravje. Vodstvo Zdravstvenega doma Celje je s prijavo na razpis Ministrstva za zdravje za izbor pilotnih projektov, ki bodo podpirali prehod v izvajanje sistemskega zakona o dolgotrajni oskrbi in s pozitivnim odgovorom dobilo priložnost, da med prvimi v državi omogoči uveljavitev zakona o dolgotrajni oskrbi za krajane mestne občine Celje in občin, ki jih pokriva, torej Štore, Vojnik in Dobrna. Pridobili smo cirka 2,5 milijonov evropskih sredstev iz Evropskega socialnega sklada, del pa je prispevalo tudi Ministrstvo za zdravje. S temi sredstvi bomo zagotovili 17 novih delovnih mest, in sicer srednje medicinske sestre, diplomirane socialne delavke, diplomirane delovne terapevte, diplomirane fizioterapevte, magistra kineziologije, socialne oskrbovalke in bolničare negovalce. Obnovili oziroma uredili bomo delovne prostore, nabavili delovno opremo, medicinske pripomočke, računalnike, avtomobile in delovno obleko, ter poskrbeli za potrebna izobraževanja vseh zaposlenih in širše javnosti. Glavni cilji projekta so dostop uporabnikom do individualne in multidisciplinarne obravnave ter spremljanje in vrednotenje sprememb v okviru testiranja orodja in postopkov za oceno upravičenosti do dolgotrajne oskrbe. Obrulova ob tem še poudarja. Vse storitve so za uporabnike brezplačne. Zdravstveni dom Celje smo pri tem projektu vodilni partner, storitve dolgotrajne oskrbe pa bomo izvajali skupaj z domom Sveti Jožef v okviru izvajanja storitev na domu, s Centrom za socialno delo v Celju v okviru programa nudene in pomoči družini na domu in nudene psihosocialne podpore uporabnikov ter javni zavod Socio v okviru nudene socialne pomoči uporabnikom različnih starostnih skupin. Ob tem pa projekt vzpostavlja trajno partnerstvo in povezovanje vseh pridruženih partnerjev. In kaj to konkretno pomeni za občanke in občane? Mi vemo, tudi sami zaznavate, v medijih berete, da nekje obstajajo določene razlike do dostopnosti do zdravstvene oskrbe in pa da tudi sami pacienti nekako imajo različne možnosti dostopa do zdravstvene, socialne oskrbe in drugih možnosti, ki mi jih nudimo naše službe. Družba se stara. V regiji 64 tisoč prebivalcev, ki jo Zdravstveni dom Celje pokriva, je starejših okoli 20%. In tudi zato so projekti, kot je omenjeni, več kot dobrodošli. Le-ta pa ni namenjen le starejši populaciji, ampak generacijam od 18 let dalje. Želimo si, da se bodo te osebe aktivno vključevale v naše programe, ki jih bomo nudili in posledično, da bomo zagotovili neko zdravo, varno staranje na domu. Sicer projekt Oskrba na domu ni nekaj novega, je pa nadgradnja programov, ki so že v teku. Predvsem patronažna služba, storitve na domu in terenu, ki jih nudijo tudi domovi za starejše občane, programi centrov za socialno delo in raznih nevladnih organizacij. Naša storitev, ta projekt je nadgradnja vsega. To pomeni,
neka skupna koordinacija vseh teh storitev in še dodatno približanje teh storitev uporabnikov na domu. Neenakosti v zdravju lahko prepoznamo v vseh starostnih skupinah, doživljata jih oba spola, ugotavljamo jih lahko pri številnih indikatorjih zdravja. Slabo zdravje je tako vzrok kot tudi posledica revščine in tudi zato so pilotni projekti dobrodošli. Na Ministrstvu za zdravje prepoznavamo kot velik doprinos možnost pilotnih projektov. Kajti pilotni projekti nam bojo dali vpogled v to, kaj je pravzaprav tisto, kar odgovarja na potrebe upravičencev na domu. Tako je tudi možnost določenih prilagoditev še tekom izvajanja projektov in kakor je bilo že uvodoma rečeno, vse skozi med trajanjem pilotnih projektov bo potekala tudi evalvacija s strani zunanjega izvajalca, ki bo dala jasen vpogled v to, kaj ljudje rabijo in kako se lahko z prilagoditvijo teh storitev čim bolj približamo temu, da zapolnimo vrzeli v teh mankih, ki se nam danes pojavljajo in ki dejansko lahko, kakor je že gospod pred mano rekel, rezultirajo tudi v tem, da je potreba po zdravstvenih storitvah večja. Zdravstveni dom Celje je bil izbran kot eden izmed 3 izvajalcev tega projekta v Sloveniji. 2-letni projekt pa bodo izvajali še v Centru za socialno delo Krško in v Koroškemu domu starostnikov. V občini Štore se lahko najmlajši po novem igrajo na kar 7 novih otroških igriščih. Tamkajšnja občina jih je postavila sredstvi iz razpisa Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja oziroma lokalne akcijske skupine Raznolikost podeželja. Celotna vrednost novih pridobitev znaša okrog 50 000 evrov. Z našo kamero smo se zglasili v športnem parku Kovinar na Lipi, kjer so nadebudneži radovedno preizkušali novo pridobitev. Bili smo uspešni na razpisu LAS-a in smo uredili 7 igrišč, otroških igrišč v občini Štore, na Svetini, na domu na Svetini, v Straži, v Kompolah, na Pečovju, Spodnji Štoro in pa tukaj na Lipi. Pri celotni vrednosti projekta je štorska občina prispevala 1/5 sredstev. Kompletna investicija je bila cirka okoli 50 000 evrov, od tega evropskih sredstev 40 000 evrov. Jaz sem vesel, da že v teh 14 dneh, ko se nekako že igralo uporablja, da so vedno polna, da polno otrok in lahko rečem, da je bila zadetek v polno in jaz sem prepričan, da bo še kar nekaj takih projektov, ker vidimo, da dejansko mogoče malo premalo delamo za mlade. Ali imajo v Štorah že kaj konkretno začrtanega v tej smeri? Je, definitivno. Mi smo se že prijavljali za projekt Fitness na prosto, nismo uspešni in seveda v naslednjem razpisu se zopet prijavimo. Ker v tej neposredni bližini je bil predviden in sem prepričan, da v naslednjem letu bo. Če se še vrnemo k otroškim igriščem, ali so pri načrtovanju otroških igral ubrali kakšno posebno strategijo? Vsa otroška igrala ima svoje standarde, kar se tiče varnosti, to pomeni guma na varovanem območju, ne samo pod gugalnico, tudi tisti varovalni prostor gori, tako dejansko tu smo se odločili za gumo, ne za karkoli drugega, ali pesek, ali ljube, tako naprej. Najmanj izdrževanje res je, da je malo dražje. Pač druga, kar je bil pogoj, da kjerkoli smo postavili igrala, v bistvu mora biti lastnik občina. Tudi je. Dodajmo, da je v bližini igrišča na Lipi tudi balinišče, ki je pred kratkim dobilo osveženo podobo. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v Kopru s 34-32 dobili zaostalo tekmo prvega kroga državnega prvenstva. Pri aktualnih državnih in pokalnih prvakih je bil z 8 goli najboljši strelec novinec Akambrej. Zaradi poškodb pa trener pivovarjev Tomaš Ocvirk ni mogel računati na usluge Grošlja, Šarca, Marguča in Makuca. Celjski rokometaši so se morali po gostovanju v Ligi prvakov v Franciji proti Nantesu hitro zbrati, predvsem pa dobro regenerirati pred novo tekmo državnega prvenstva. Prvi polčas je bil iz celjske strani odličen, potem so se gostitelji nekoliko približali, pa vendarle Celjani so na koncu povsem zasluženo zmagali za 2 gola. Šli smo po 2 točki, jih osvojili. V prvem polčasu prikazali zelo dobro predstavo, v drugem malce manj, ampak cilj je bil izpolnjen in gremo naprej. Vas je Koper kaj ogrozil, glede na to, da se je približal v drugem polčasu le na gol zaostanka? Ja, v drugem polčasu so predvsej zmanjšali razliko.
približali celo na en zadetek, ampak smo obdržali niti igre v svojih rokah in na koncu zasluženo zmagali. Celjanom sicer v preteklih dneh in tednih ni lahko. Iz letala v avtobus, pa iz tekme na tekmo. Ja, res je bilo zelo naporno v zadnjih dneh. V ponedeljek ob 8. zvečer smo šele prišli v Celje. Torek naredili krajši trening oziroma celo 2. In potem sredo že tekma ni, veliko časa za regeneracijo, za priprave na tekmo, tako da je zelo pomembno, da kljub težkem tempu osvajamo točke. No, pivovarji so tokrat video analizo po obračunu z Nantesom in pred obračunom s Koprčani opravili kar na münchenskem letališču. Imeli smo v Münchnu nekaj časa, trener se je odločil narediti tam na kratko, da vidimo, kaj še lahko popravimo in takšne stvari doprinesejo k temu, da se tudi na naslednjih tekmah potem boljše odrezijo. Pred Celjani je zdaj nova tekma državnega prvenstva. Pivovarji bodo med vikendom gostovali na Dolu pri Hrastniku. Vsaka ekipa v državnem prvenstvu je maksimalno motivirana proti nam. Poznamo Dol, spoštujemo jih, ampak gremo seveda na novo zmago. Vemo pa, da ne smemo iti z levo nogo, ker se lahko na vsaki tekmi tudi upečemo. Po obračunu z Dolani pa bo sledil reprezentančni premor. Nekateri tisti, ki so v reprezentancah tega premora, ne bodo deležni, ampak bodo že v nedeljo se zbrali, imeli 2 tekmi reprezentančni in potem zopet isti tempo, sreda, sobota, sreda, nedelja, tako da tisti, ki se lahko malce odpočijemo, se bomo ostali, pa žal tega ne bodo imeli. Jutri bo večinoma sončno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 10, na Primorskem okoli 12. Najvišje dnevne okoli 20, na Primorskem do 24 stopinj. V soboto bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Na Primorskem bo še pihala šibka burja. V nedeljo se bo zmerno pooblačilo, zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem burja. Nekoliko hladneje bo. Z vremensko napovedjo pa zaključujemo današnje dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnjič pa lep pozdrav in srečno.